vsega ne moreš izvedeti sam. Lahko pa se vedno zaneseš na tale znak. V primeru govejega mesa je znak jamstvo nekaterih zelo pomembnih stvari. Prvo, da je bila žival vzrejena v Sloveniji, drugo, da je bila krmljena z nadzorovano kakovostno krmo in tretje, da živali niso transportirali dlje od 200 km. Ko izbiramo govedino, zahtevamo zase in za svoje le najboljše. Zato sledimo znaku Izbrana kakovost Slovenija.